Sej, da ne bi slučajno mislili, da vse te videe snemam isti dan. Tole majico imam že 3 dni drugače oblačen, tako da še dobro, da vas ni zraven. Ne, hecam se. Nekako sem danes v elementu, pa sem se odločil, da bom naredil par stvari. Veste, pride tisti dan, ko imaš tako nekaj stresa, sven z rokava, čeprav imaš kratke rokave, pride pa tisti dan, ko ne znaš reči niti. Tako da si bom privoščil danes, sicer je malce ura že pozna, odločil sem se, da bom nekam prej spat hodil, ker sem upošteval sicer celih 7 dni. Danes prekršen, samo danes prekršen, ker sem v elementu in tega elementa nočem spustiti za noben denar. Poleg tega se gre pa za otroke, ne, mislecem se. Za vas se gre, ne, pomembno mi je, da to naredim, da to dobro naredim in da se lahko med sem pohecamo tudi vsem tem, ker ti življenje igra, življenje hec, dajmo se lepo imeti, dajmo se lušten imeti. Se pa to navezuje na ta 5. korak. Čestitke, če si še vedno tukaj z mano, potem čestitke. To pa že je skoraj četrtina zdaj, ja? Nisem bil matematik, nikoli nek ekspert, pa nek genij, ampak v bistvu 21 deljeno s 5, ja, zna biti kar 4. Dobre 4. Tako da smo na četrtini, čestitke. 5. korak, hvaležnost. O ja. Veste, vedno, ko na delavnicah govorim ljudem pravzaprav, da moramo postati najprej zmagovalci, preden začnemo mi kreirati svoje življenje, preden mi začnemo ustvarjati to, kar si mi želimo. Ja, zmagovalci. Ker ti mi iz stališča poraženca, iz stališča žrtve, iz nekoga, ki se smili sajem v sebi, ne moremo popolnoma nič ustvariti. Verjamem, da nimamo čisto vsi tistega, kar si želimo, tistega, po čemer hrepenimo. Ampak, če mi čakamo, v bistvu, da ko se bodo naše želje izpolnile, ko bo prišel tisti partner, ko bo prišla tista služba, nova hiša, nov avto, nov iPhone 7, 8, ali kaj, kar že karkoli je zdaj, pač se ni važen. Magari nova duhovnost, nova igračka, da bomo pa mi srečni, da takrat bo pa naše življenje se polno spremenilo. Pa vam povem nekaj, ja, za uro, dve, teden, mesec, leto, potem bo zopet vse isto. Sami vemo, da če iščemo ves čas stvari zunaj sebe, da nas to ne bo izpolnilo znotraj nas. Toliko smo pa že stari, toliko si pa lahko priznamo pravzaprav. Kdo še vedno pač išče zunaj, jaz verjamem, da tak človek potem tega programa ni kupil in tega torej ne gleda, tako da o tem sploh ne bomo govorili. Glejte, kadar pa mi želimo pravzaprav ustvarjati vse te stvari, pa mi ne moremo ustvarjati, če mi ne sprejemamo tega trenutka zdaj, kar imamo. Pa tudi, če nimamo. Tudi, če nimamo zdravja. Tudi, če nimamo denarja. Tudi, če ni položnica plačena. Tudi, če ni partnerja. Tudi, če nimamo vsega tistega, kar si mi želimo, po čemer mi toliko časa že hrepenimo. In če mi nismo hvaležni za ta trenutek zdaj, če mi ne sprejemamo tega trenutka zdaj, potem mi drugih stvari ne moramo pričakovati in ne bomo jih dobili. Ker če ne znamo ceniti tega zdaj, tukaj, ta trenutek, če ne znamo ceniti tega, kar pišem v programu, v bistvu, jutra, ko se za nas prebudi, zraka čistega, ki ga v Sloveniji, hvala Bogu, na več ali manj skoraj povsod lahko še imate, vodo, ki jo lahko iz zastonj zaenkrat še iz pipe pijete, gore, jezera, reke. Če tega ne znamo ceniti, potem kako lahko pravzaprav mi pričakujemo, da bomo v življenju dobivali pravzaprav več? Treba se je znati veseliti v tem trenutku zdaj. Vedno, pazite, ni treba, da smo mi zadovoljni zdaj za vse. Recimo, ni treba, da smo zadovoljni, če imamo mi za neko šiti službo, to ne pomeni, da mi moramo biti zdaj zadovoljni s to službo in biti tiho in hoditi naprej. Ne. Je pa razlika, če rečem, da smo mi lahko srečni. In da smo mi lahko zelo hvaležni, da imamo to službo, kajti ta služba nam da stvari, ki jih mi lahko damo v naš lonec, recimo, in nam pomaga, da mi lahko plačamo tole streho nad glavo, ali pa da odplačujemo obrok za tale naš prekleto drag telefonček. Hvaležnost je tista, kjer se vse pravzaprav začne. In to je trik. Trik, mi skozi to meditacijo, skozi to sproščanje, skozi te povezovanja sami s sabo, to, ko gremo vedno bolj nase, mi lahko pravzaprav dosežemo stanja sreče, radosti, hvaležnosti, veselja, ker nam jih ne more dati nobena zunanja stvar, niti nam jih ne more vzeti več nobena zunanja stvar. In šele takrat, ko ti sprejmeš popolnoma življenje takšno, ko je, ko si hvaležen za to, kar si, za to, kar si in ker imaš ta trenutek, potem dejansko daš ti priložnost in prosto pot in tam je polje,
kjer se čudeži začnejo dogajati. Tam je polje. In predno začneš ti nekako ustvarjati, pravzaprav, predno začneš ti delati svoj dan, delati karkoli delaš v življenju, moraš začeti razmišljati in usvojiti ta nov način razmišljanja, preden boš ti usvojil pravzaprav nov način biti. In dan se mora začeti pravzaprav hvaležnostjo. Zjutraj, ko sem že govoril tri dni nazaj, ne vem o tem, kako pravzaprav zjutraj, ko se zaveš samega sebe, ko se reš, a si tečen zaradi tega, kar se je zgodil, kar si se poistovetil s svojimi občutki, ali pa s tistimi čustvi, ki so od včeraj, ali si hvaležen za to, da zbudil sem se, živ sem in zdaj grem lahko sam na svojih dveh nogah v kopalnico, kjer si sam, oprostite izrazu, lahko obrišem rit in ne rabim negovalca, da bi mi pri tem pomagal. Potem grem lahko sam v svojo kuhno, si skuham čaj, si natočim, ne vem, čisto vodo, letejo, čista je. Lahko jo popijem, kukar jo hočem. S tem se začne pravzaprav. Zato je ta vaja, ki jo pa morate delati vsak dan. Morate hvaležni biti sami sebe. Zato boste vsako jutro, preden boste karkoli šli, preden boste karkoli naredili v vašem dnevu, se boste vi zahvalili. In če se spomnite tistega pitja vode in neke telovadbe, ki smo jutri delali, po tisti telovadbi, ko se vi umirite, takrat jaz hočem od vas, da se dotaknete svojega srca takole. Zaprete oči, ker takrat je vaš notranji svet bolj resničen od vašega znanja sta in se zahvalite za vse, kar imate. Zahvalite se za sebe, za svoje zdravje, za dom, za streho, za položnice, ki jih lahko plačujete. Zahvalite se za svoje otroke, za svoje partnerje, za svojo družino. Zahvalite se za svoje nečake, za svoje nečakinje, za svoje prijatelje. Zahvalite se za svojo službo, zahvalite se za vse, kar imate. Vsak dan se zahvaljujte, ampak to mora priti iz tukaj, to ni intelektualno dejanje, to mora priti iz vas. To morate začutiti, ker če ne boste začutili, ni nič. To morate začutiti. Začutiti morate to v sebi, kako ste hvaležni pravzaprav. Zato sem rekel, nabijte si musko, ki vas dvigne, ki vas pomaga, ki vam naredi kurjo pot, nabijte si to musko, da vam bo pomagali te občutke pravzaprav sprožati in ki boste vi ti občutki notri, že potem boste vi še lažje to generirali. In poleg tega, da delate to zjutraj, si vsak večer vzamte nek zvezek. A ja, se res, pozabil sem reči, zvezek rabite, ja, od dneva ena, rabite zvezek. Vsak dan si zapište notri. Zapišite si stvari, za katere ste hvaležni. To je domača naloga, od tega ne odstopam. In bom prišel vsakmu domov in bom preveril, če delate res domačo nalogo. In z rdečim bom napisal, če ne boste. Pa podpis staršev. Resno. Resno. Hvaležnost je čustveni podpis. Hvaležnost je simbol sprejemanja. In s hvaležnostjo ti dobiš v svoje življenje tisto, kar si rešiliš, boš nadaljeval na tem govora. Ne pozabiti. Hvaležnost.